Vsako nedeljo zvečer ob 22:30 se priklopite na drugi val, Vala 202 in napnite ušesa. V prvem delu zadnje oddaje Drugi val. Najprej klubi. Oddaja Drugi val po 38 letih oddajanja na Valu 202 gre v razrez. Dobro večer, pred mikrofonom sem Bigor in nocoj zadnjič prevzemam drugo tretjino drugega vala, torej poslavljamo se. RTV Slovenija je politična institucija. Na samo, ampak je politična institucija. Začnimo z drugo točko. Programski svet RTV Slovenija je politična institucija. Kje so kulturne oddaje? Kje so prenosi koncertov? Kje so prenosi opernih gledaliških predstav? Kje so samostojne produkcije naših televizijskih hiš? Oddaji, kot so Mame in vse mogoče ne smatra svoje kulturne dosežke. Ta duh, da se nič ne da, da mi bi radi, pa ne moremo, je ena stvar, ki v Sloveniji tako moti. Če slabo zmaguje, pomeni, da dobro ne dela nič. In dobro je kultura. Hvala. Takole, dragi moji, slovengraškimi Britov smo prispeli do konca zadnje in še enkrat zadnje, druge tretjine zadnjega in še enkrat zadnjega drugega vala. Z vami sem bil Bigor in še preden predam in prepustim Janezu Goliču zadnje dejanje na drugem valu, bi rad povedal samo še to. Sem otrok oddaje Drugi val, ob njej sem rastel in brez nje zagotovo ne bi bil to, kar pač sem. Zato mi je bilo v veliko čast, da sem lahko bil od leta 2002 član ekipe Drugega vala. In to je vse za zmeraj od mene na drugem valu. Pazite nase in ne predajte se malodušju, ki nas predvsem duši. Nasvidenje! Dosta mi je vina. Ja čuo samo trome, L7 binu lome. La la live in Toledo. Nisam lepir, nisam fin, nisam Steve McQueen, ali noćas odlazim. Doviđenja, meni se Kenja. Doviđenja, meni se Kenja. To je bil zadnji drugi val, običajni nedeljski termin prepuščamo svežim konceptom in se vsi skupaj zahvaljujemo za vašo pozornost v teh 38 letih rednega valovanja. Kaj je po vašem mnenju razlog za ukinitev oddaje Drugi val? Mislim, da poglavitni razlog je bil finančni in da je to potem prišlo z vrha in so morali potem na glasbenem uredništvu najti še dodatne razloge za to, da smo bili odveč. Mi pa kot zunanji sodelavci radija smo bili verjetno najlažja tarča za to, da se nas odstrani. Drugi argumenti, ki so bili nam predloženi, so po mojem mnenju vsi dokaj slabi. Recimo prvi argument je bil, da je bila nizka poslušanost, s tem, da morate vedeti, da Drugi val je že po naravi, že po konceptu oddaja, ki ne more meriti na eno široko poslušanost. Potem je bil argument, da nismo vpeti v multimedijo. Obenem nam pa nihče ni predstavil, kaj ta multimedija sploh je, na kakšen način bi se morali mi pojavljati v tej multimediji, ki je po mojem mnenju zelo širok pojem. Vemo, da lanska EMA je stroški presegla okrog 700 000 evrov,
kar pomeni, da bi s tem denarjem drugi val lahko honoriral še za naslednjih dobrih 70 let. Vemo, da RTV naročnina se v teh letih ni zniževala, sprav dotok denarja na RTV je bil enak, s tem, da so se pa naši honorarji tako nominalno kot realno skozi leta nižali. Torej, jaz mislim, da osnovni problem RTV-ja je to, da poskuša tekmovati z komercialnimi radiji in televizijami. Kar pomeni, da te malce zahtevnejše vsebine, nekomercialne vsebine, se potem pršijo na različne konce samo v obliki informacij. Istočasno se pa ukinjajo avtorske oddaje, poznavalski pristopi. Kaj bi potem lahko rekli na dejstvo, da radio, ki ga redno poslušam, to je BBC Radio 6, je ekskluzivno glasbeni program, ki ga sestavljajo izključno avtorski bloki. To je en pristop v glasbenem programu. Naš slogan je: brez drugega vala ni vala 202.